Mitja Robar, za vami je prva tekma 4-0 po prvi tretjini, zdelo se je že vse izgubljeno, na to pa velik povratek. Zakaj, kaj se je spremenilo med, v odmoru med prvo in drugo tretjino pravzaprav? Ja, res, ta prva tretjina je bila hitro za pozabiti. Dejansko bi lahko naštevo, kaj vse nismo, kaj je bilo vse slabo, ampak bolj je bilo to pomembno, da smo se pol v garderobi dogovorili oziroma resetirali misli in se pač skoncentrirali, šli menjavo po menjavo in verjeli v to, da se pač da iztržiti se dobri rezultati in na koncu nam je tudi uspelo. Zakaj pa je bil slab začetek, tako slab začetek, da je bilo vodstvo 4-0 kar hitro? Ja, težko je pač nekako, zgubljali smo pake v teh nevarnih conah, premehki smo bili v dvobojih in pol enostavno so bili Švicari skozi na paku, skozi so imeli te priložnosti in na tem nivoju pač kar hitro izkoristijo tudi to, ne dajo ti veliko, nimaš dosti kredita, no, za take napake. Na koncu se lahko pogovarjamo celo o zamajeni priložnosti za zmago, kdo bi si mislil, kakšen je sedaj priokus po tej osvojeni točki? Ja, mislim, da to prvo tretjino smo pozabili kar hitro, tako da zdaj je na bistvu še malo grenki priokus, ker tako v tretji tretjini smo bili res boljši nasprotnik, bila je celo priložnost za porednem delu že, da še dosežemo zadetek. In potem v podaljšku tudi smo bili precej boljši, tam so bile eno dve, tri priložnosti, dve se mi zdijo res dobri in tam je bila tudi šansa za osvojitev še to drugo točko. Potem pa kazenski streli, to pa pač loterija in žal še se ni šlo. Ne. Regeneracija ne bo dolga, jutri pa najboljši nasprotnik mogoče na tem prvenstvu. Na pogled zelo enostavno hokej, učinkovit, Kanada, kako se je lotiti pravzaprav? Ja, v bistvu regeneracija je pomembna, smo že zdaj opravili del še nas čaka v hotelu. Ker za jutri pa bomo v bistvu morali biti pripravljeni in ta tretjina prva nam je lahko pač v šolo, kako ne začeti, ker jutri pa je še boljši nasprotnik, še hitreje bodo izkoristili te priložnosti, ki bomo jih ponudili. Enostavno bomo mogli biti skoncentrirani od prve sekunde, igrati enostavno predvsem, no, in čakati na naše priložnosti, ki bodo definitivno prišle. Imamo dovolj kvalitete, da si bomo izborili tam priložnosti in takrat mogoče zadeli, ampak pomembno je, da do teh trenutkov pa vseeno igramo potrpežljivo, ne z glavo skozi zid, ker še enkrat je ta nasprotnik jutri pa bo nas kaznoval takoj, ne.